in čast mi je, da lahko kot domačin in v imenu ljutomerske, častniške in veteranskih organizacij spregovorim na današnji slovesnosti. Dan državnosti je eden najpomembnejših menikov v naši zgodovini, ki si zasluži prav posebno pozornost. Ko govorimo o današnjem prazniku, je prav, da spregovorim o njegovem pomenu ter nekaterih zgodovinskih dejstvih, ki so vplivali na to, da danes živimo samostojni, suvereni in neodvisni državi Republike Slovenije. Dan državnosti praznujemo v spomin na dogodke pred četrt stoletja, ko je takratna slovenska skupščina na podlagi plebiscitarne odločitve državljanov Slovenije za samostojno državo sprejela zakonske temelje slovenske samostojnosti. S tem dejanjem smo Slovenci uresničili svoje sanje. Razglasili smo lastno državo, Republiko Slovenijo. Pot do samostojnosti pa ni bila lahka. Bila je dolga in prepojena z mnogimi velikimi preizkušnjami. Zato ni naključje, da smo državotvornost počasi zanesljivo utrjevali skozi stoletja in se tako korak za korakom bližali svetlemu cilju. Premagovali smo najhujše ovire. Iz še tako težkih zagat smo se znali izvleči z najboljšimi rešitvami in si v preteklosti ustvariti dobre podlage, na katere smo lahko gradili naprej. Thank you.
zavedam se, da življenje v preteklosti še zdaleč ni bilo takšno, kot ga živimo danes. Naši dedje so se srčno borili za vsak košček slovenske zemlje, ki jim ga je odzel sovražnik. Mnogi so tako za nas in našo današnjo domovino Slovenijo darovali svoje življenje. Za našo svobodo in neodvisnost pa je bila velikega pomena tudi 10-dnevna vojna, ki nam je prinesla današnjo neodvisno in samostojno državo. Domovina je prvo, kar zagledajo otrokove oči in zadnje, po čem naj bi hrepenilo srce. Lahko se vprašamo, če to še zmeraj drži, ali srce še zmeraj hrepeni po glasbi, ki zadoni v največjih praznikih, ali se oko še zmeraj zarosi v pogledu na Triglav. Včasih se mi zazdi, da Slovenci pozabljamo, da živimo v svoji domovini in ne le na nekem nedoločenem koščku zemlje, ki sploh ne šteje. Pozabljamo, da beseda, ki jo slišimo naša ušesa, ni le okras, ampak jezik, s katerim otrok prvič zakliče mamo. Jezik, v katerem doni naša himna, ki nas opominja, na to ljubezen ostanemo domovini ponos. In to iz dneva v dan, z majhnimi dejanji, velikimi podvigi, srčnostjo in iskreno željo po napredku. Bolj kot smo aktivni, bolj kot smo povezani, bolj kot navijamo en za drugega, si vlivamo pogumo, bolj krepimo naše okolje in s tem prispevamo k uspešni in dobri državi. Vse to, kar smo doslej dosegli, smo dosegli, ker smo pridni, marljivi, pošteni in delovni ljudje. Verjamem v vas in vem, da smo skupaj na pravi poti. Dan državnosti je dan, ko slavimo pogum in samozavest. To je naš skupni praznik. To je dan spomina na upanje, na medčloveško solidarnost in pogum, ki nas je povezal in ohrabril 1991. leta. Naj nas povezuje in ohrabri tudi v prihodnje. In zato vam ob našem skupnem prazniku iskreno čestitam in želim, da nas zdravimo naši srečni in srčni prihodnosti na našo državo. Hvala lepa in lep večer.